živo, živo. Ne vem, prele, če ste videli, se je odvrtel nek, kako bi se temu rekel, posnetek iza snemanja novega videospota Klepovuhov, ki ga bomo danes premierno zavrteli na TV Veseljaku. Ampak boste mogli gledati celo oddajo, nekje vmes ga bomo spustili, vi pa kar lepo gledajte, ker je res fajn, je tako malo drugačen in je nekaj novega na naši sceni. Mi pa gremo naprej z našo oddajo, ta veseli dan. Moj prvi gost je v bistvu bivši sodelavec, s katerim sva sodelovala, koliko ne, 4-5 let nazaj. In seveda vsi, ki delamo na televiziji, smo veliki navdušenci nad vizualijami, nad kamerami, nad snemanjem. In že takrat sem vedel, ne, čeprav je bil ful mlajši od mene, sem rekel, iz tega fanta pa še nekaj bo, ker je toliko dobre filmčke že takrat snemal. No in par let kasneje gledamo njegove reklame po televiziji in zdaj so ga opazili že v tujini, ker snima dokumentarce in z nami je Rožle Bregar iz Vizualista. Živo, Marcel, živo. Rožle, koliko si bil takrat star, ko smo mi štartali? To je bilo, ne vem, kakšne 4 leta nazaj, se pravi. Ja, 22? Tam nekaj. Za 27 sem zdaj, se pravi, ja. Tam je, 23, 23, ja. Ti si bil študent IAM-a ali kako je bilo? Ja, študent IAM-a. Danes pa še malo učim na IAM-u. No ja, ko se hitro obrne. Ja, tako je. In v teh 4-5 letih si toliko dosegel, ne, ogromno filmčkov je vam prišlo. Kako, da si kar naenkrat zrastel? Mislim... Jah, pa se nisem kar naenkrat, ne. Se, ja. Se skupaj se je začel, ne vem, že v srednji šoli, ko sem ful fotkal. Pa smo začeli malo snemati, oziroma sem še prej snemal, jaz sem še na videokasete včasih montiral. Ja. Se malo munim borderi pa to, pa smo malo imeli kamerco, pa smo malo snemali prek videorekorderja. Inač, pa je bila pa ena ful velika odskočna deska, ki nam je ful dala, to je bilo leta 2010, se pravi, koliko 6 let nazaj dobrih. Smo snemali, v bistvu sem po naključju, jaz sem glih nehal študirati, pa sem se pa malo, sem hodil na izobraževanja dodatna in sicer tudi na neke delavnice v dokumentarnih filmih. Pa sem pa tam spoznal neke ljudi, ki so pa glih začeli en ful zanimiv projekt delati, igrano dokumentarni film Sfinga. In so rekli, da rabimo še malo ekipco, pa jaz sem 8 let športno plezal, pa alpinist pa tak. Si se začutil? Bil pripravljen pomagati kaj zdravljeno, pa sem rekel, ja, valjda, ne? Pa še v hribih pa to, ful dobro. Inače, pa smo bomo projekt naredili in je ful nagrad v tujini dobil po celemu svetu. In ja, takrat so nas poj malo videli. Ne. Pa itak v Sloveniji, ko prideš v nek krog, pa itak vsak za en drugega ven. En drugega ven. Je itak, ja. In danes pa snimaš po tujini, ali kako? Ja, sem glih, evo, 14 dni dobrih nazaj sem prišel, sem bil 3 mesece v tujini. Mislim, se bolj, da ne naštevam. 16 držav sem dal skozi. Že? Mislim, zdaj, samo v 3 mesecih. Samo v 3 mesecih. Ja, ja. Islandija, Grenlandija, direkt v Afriko, cel Balkan, Avstrija, Nemčija. Tako da... Ok. Je bilo kar napeto, ja. Za slovenske razmere, ne, imaš en svoj dotik za snemanje? Ja. Bi lahko rekel? Ja, sigurno, ja. Mislim, se lotevamo... mogoče malo drugačnih projektov, ki smo jih pa v Sloveniji navajeno. Ja? Ja, pač že to, da greš na Grenlandijo delati nek dokumentaren film za slovensko produkcijo, ja, je to čist neobičajno, ne? Mislim. Ali pa na Sfingo, ali pa... Ja, že to je nek ekstrem na nek način, ja. No, jaz sem potem, ko sva nehala na Mangartu skup delati, sem te videl prvo, ko si izdal reklamo za Bled. To je bil turističen promo video. To je bilo v bistvu, razpis je bil že leta 2009, tako da to je že ful let nazaj. Ampak sama reklama je prišla po ene 2-3 leta kasneje van celotno. Smo še naročnike prosili, aj ta zima ni bila dobra, le še ne počakam. Rekel, dobro, počakamo še. Ja, in to je bil en turistični film, ki je bil takrat ful uspešen za slovenske razmere. In od takrat naprej so vsi začeli turistične filme delati. Ja, to se je pa ful opazil, ta trend. Ja, tako da danes turističnih zelo malo. Oziroma turistične dela me, o letos smo enega na Islandiji naredili. Tako da smo tudi pri turističnih zdaj šli ven, ne. Noro. Dajmo si pogledati prvo, kako naš Rožle snema, pa bomo pa malo pokomentirali, kaj je bilo za vse to potrebno narediti. Bled.
Evo pa smo že nazaj. Čudovit turističen video. Prvi je bil takrat nekaj tazga. Ja, mislim, prvi, ki je bil tako javno predstavljen, mislim, javno predstavljen, malo bolj odmeven, bom rekel. Ja, ja, ja. Koliko časa porabiš za tak video? Ja, tega smo kar pacali. Ne. Že tako dve sezone, ker je zima poletje, ne. Ampak vse skupaj, ne vem, ne. 20 snemalnih dni, kaj tazga. Veliko različnih lokacij za to. Ne. Se zaradi tega? Ne. Ja. In vse, in učil si, mislim, s helikopterem, ste se tukaj snemali, kaj ja, ali? Ja, ja, s Tavelkmu in s temu tamavmu. Z dronom. Dronom, ja. Ki takrat sploh še niso bili, ne. Samo on modelarski, brez teh stabilizatorjev, kamerce, brez ničesar. Tako, malo je bil GoPro gor obešen in smo leteli tam skozi tale Windgar, skozi kanjon. No. Ti kot snemalc tudi teh dokumentarnih filmov, torej Greenlandia, Sfinga, si malo divji, ne, po srcu. Kaj moraš biti malo osekan, da greš malo v take biti, razmere? Malo moraš biti. In plezat in vse to, ne. Deva reči kakšno o Sfingi. O Sfinga. Ja, to je bilo 20, kot smo rekli že. Šlo je v bistvu za... Jaz sem bil pač zelo pretepen k temu projektu. Ne? Jaz sem bil sicer pretepen zraven kot making of, ne. Ampak se že... Dejansko, direktor fotografije je bil Matej Križnik, en zelo priznan DOP. In že prvi dan... Razloži našim gledalcem, kaj je ja, DOP. DOP je direktor fotografije, se aha, pravi, glavni, ki skrbi za samo sliko pri celem, celotnem filmu. Okay. In že prvi dan, ko smo bili mi gore, no, to je zgodba govori o plezalcih na, pač, v severni steni Triglava, ki so jo prvi usvajali. In prvi dan, ko smo bili mi tam gor na oni steni, ki je 700 metrov prepada, ne, se jih malo izkazali, da ima Matej malo strah pred višino. Ja. Jaz sem bil pa alpinist in sem kuj padel noter kot druga kamera, tako sem veliko zahtevnih šotov v steni jaz naredil, ker to se je bilo treba spustiti dol, ne, in v steno in to imaš pod sabo res, to je 700 metrov podritijo. Za na kamero, ja, pač je zanimiv, ne. Nora. Koliko časa ste bili gor? Ja, vse skupaj je bilo, po moje, ne, za film, ene 25-30 snemalnih dni, od tega smo bili na sami Sfingi, ene, zdaj težko rečem, 14 dni, recimo, da je bilo tam narejenih. In ur snemanja na dan? Ja, smo kar po cel dan delali. Ne. Veliko je logistike, spoh zato, ker se moraš v steno spušati, pa vračati nazaj gor. Tako da je kar, ti kar v bistvu cajt vzame. Ni to tako, kak le na ravnem postaviš kamero, cak narediš, posnameš kadr, se prestaviš za 2 metra. Tam, da če se prestaviš za par metrov, je tam cel proces. Ne, ne vem, Rožle, a si ravno kar užalil moje kamermane? Ne. Je pa to, ni pa bil to edini film, ki smo ga delali na Triglavu. Poj smo delali še 2 let nazaj, smo pa delali dokumentarni film v Aljažem v stolpu. Je bilo pa tudi ful lep projekt. No. Je pa sva z Mihom, z mojim asistentom, smo ful želeli narediti en timelapse posnetek. To je ta, ki so zvezde pa oblaki, ki se čudovit premikajo. Čudovit posnetek sem ga videl. Mislim, da je tudi v enem filmčku, ki se ga bomo kasneje pogledali. Tako. In ta, ta posnetek, ki je Severnica v središču Aljaževega stolpa, smo pač hoteli narediti ob lunini svetlobi in pač, da so zvezde vse vidijo, da ni oblačena. Ne. In mi dva sva spala gor, po moje, ne vem, ene 5 dni zapored, kaj bi bila sno, da bi bila ta posnetek. Ja. Tako da ja, sva spala na vrh Triglava. Drugač smo pa že tako delali, na 14 dni na vrh Triglava, sam smo se vračali na Kredarco. Ne. Ampak mi da so kar spala gor. Rekla, ne, ne more, pa celo noč bediša, veš. Ja. Pa ne vem, se čez ene 3 ure se pa zoblačijo, oh, fuck, evo, pa ni zdobo posnetka. Pa naslednji dan čakal. Če bi tako pogledal čez vse tvoje projekte, kjer je bil najbolj zahteven projekt, posnetek, ki si ga mogel čakati? To je bil pa tudi na Triglavu, ampak za, pa še za tret projekt. Ja. Smo pa delali 24-urni timelapse. Se pravi, ko kamera oziroma fotografira, kamera oziroma snema 24 ur in sicer 360 stopinj okrog Aljaževega stolpa. Se pravi, če si predstavljamo Aljažev stolp, mi smo imeli narejen tak
rig, se pravi tako konstrukcijo, da je bila kamera oziroma da je bil kader skozi Aljaževo stolpa v središču in ta konstrukcija je šla okoli in okoli Aljaževega stolpa. V 24 urah za 360 stopinj. In to konstrukcijo valjda, ker smo mogli to konstrukcijo celo gor pr dostaviti, itak smo jo s helikopterjem, ker je bila pač to ene 500 kil, težka, ne? Valjda nismo hoteli motorizirane narediti, ker bi še bilo ful več teže. In to konstrukcijo sem mogel na 3 minute za 2 cm premakniti. In to si rabil dva človeka, ker je bila tako težka konstrukcija, da sta dva človeka mogla na 3 minute premakniti za 2 cm. In 4 ljudje smo bili in smo se menjavali, pač celo noč, pa cel dan. Pa to ni, to ni edin izziv, ne? Izziv je tudi, ker ljudje pridejo na Triglav, sploh nekateri prvič v življenju. In valjda jih je bilo treba iz kadra ven umikati, ne? In smo imeli skozi tako en kot postavljen, ko smo ga počasi premikali, da smo ljudi stran najali, ne? Tako smo imeli eno kišto pirov, pa pač smo dal en pir, da se ni tam v kadr najali. Ja, in ta posnetek je danes je v fulih reklamah, tudi v Telekomovi reklami se še danes rola ta posnetek. No. V showreelu je? Ne, tega pa že ni. Okay. Siddharta je tudi opazila vaše delo? Ja, Siddharta je pa, evo, če se vrnem nazaj na Sfingo, oni so napisali takrat za cel film celotno glasbo in potem, oni so takrat izdali ta album Narava hkrati in je tudi ta komad Narava je pač vodilni v temu filmu in mi v zameno smo jim potem iz posnetkov Sfinginih, iz tega filma, se je naredil pač videospot za ta... Koliko let je bilo to nazaj? Ja, to je bilo, se pravi, 2011, mislim, da je ven prišel spot. Ok, dajmo si ga pogledati. O, živo, živo, pa smo že nazaj. Podaja ta veseli dan, z mano še vedno Rožle Bregar iz skupine Vizualist. In malo se pogovarjava o teh njegovih projektih. To so večinoma starejši projekti, ki jih danes predstavljava, ne? Ampak so te pa nekako pripeljali, da zdaj skačeš po Grenlandiji in po takih projektih. Pač začeli smo v Sloveniji, zdaj pa malo več tujine zadnje čase. Ne? Kako sploh prideš do tujine? A so opazali te filmčke? Ja, mislim se, tako bom rekel, se še danes, bom rekel, da mogoče pol projektov ali pa še celo malo več projektov, ki jih v tujini delamo, delamo mogoče za slovenske produkcije. Oziroma delamo iz svojih lastnih, iz svoje lastne produkcije. Pa ne vem, kako je prišlo do to. No. Moram reči, da ja, tako, kot se je omenil, ta Grenlandija, ne, tam delamo dokumentarni film, celovečerni dokumentarni film, celovečerni 90-80 minut. Sicer je zgodba inuitov v inuitskih lovcih, v prebivalcih vzhodne Grenlandije, ki pač njihovo ljudstvo izumirane. Oni spadajo po Dansko, oni so še 100 let nazaj, so že velika v kameni dobi, za jih pa zelo zakoni omejujejo, odvisni so bili samo od lova, danes jih pa čisto omejujejo. Ne? In se pač morajo, so primoran, da se prilagajajo belemu človeku. Ne? Ne pa tako, kot so včasih živela. Grenlandija ima celo procentualno največjo stopno poskusov samomorov na svetu. Ne. Oni so ful obupani, nimajo kam jati, to je ena ledena ploskva, nimaš kam, mladi nočejo več loviti, se odseljujejo na Dansko, ven iz Grenlandije. Tako da pač njih je samo še 3500. Ne. Na vzhodni Grenlandiji in jih je skozi manj, dejansko izumira njihovo ljudstvo. Ja, ja, in to je bila ideja Jureta Brecelnika, pokojnega žal med projektom, nam je umrl. On je bil režiser tega filma in to je pač čist slovenska produkcija. Produkcija, ne. Te take ekstremna snemanja navdušen, takoj rečeš ja, ali se kdaj ustrašaš? Ne, ponavad kar takoj rečem ja, čeprav je mogoče co malo narobe, ker pa imam tako natempirane te ekstremne snemanja, da sem me že malo zdravje poje začne basati včasih. Dajmo si pogledati par slik, da začutimo to Grenlandijo.
Ja, to je bilo še leta 2014, ko sva z Juretom šla na research, ker da pač ti prideš na, da ti dobiš neka sredstva za film, moš prvo nekaj pokazati. Najprej nekaj pokazati, ja. Tako da vidimo, evo, tudi, da so že, tudi na Grenlandiji so že zelo moderni, ne. Imajo že čovne, pa vse danes, ne. Se pravim, odkar je pač, niso več te eskimi v iglujih, ki živijo, kakor smo jih mogoče vajeni iz nekih televizij oziroma iz kakšnih filmov, ne. Pač danes ni več tako, ne. Tukaj sta dokaj nasmejana. S kakšnimi stopinjami sta se borila? Ja, zelo letos, ko smo bili, ja, je bilo minus 20 stopinj, ne. Ampak včasih je tudi toplo, no. Včasih se spomnim po let, recimo, ne. Ja? Po let je dana, na po zimi je bolj tema. Je bolj tema, ja. Si lahko še celo v kakšnih kratkih rokavih, no. Če nisi blizu ledenikov, ne. Problem je, ko si blizu ledenikov, je pa poj kar kriza. Zato, ker če piha ta severen veter dol, je poj ful mrzlo, ne. Koliko časa je trajalo to snemanje oziroma koliko si bil? Ja, jaz sem bil zdaj trikrat. Pač 2014, dva tedna samo na researchu. Uh-huh. Potem pa lansket polet, en mesec dober, skoraj mesec pa pol. Pa letos po zim tudi, skoraj en mesec pa pol. A to sta spala v zunaj tudi, da je v šotoru? Ja, ekipa je sicer štirih ljudi. Ja? Mislim, da je pa je kasneje še ena skupinska fotografija. Ne, živimo večinoma pri družinah, uh-huh. Ker pač delamo tudi zgodbo od njih. In pač 2014 so se toliko priborila z Juretom, da sva toliko domača ratala, da so nas sprejeli. Uh-huh. In če pač te sprejmejo in če živiš pri njih, je pač toliko boljš lahko stvari za zgodbo dobiš, ne. Tako da nam tudi pojo oni kuhajo, taka debela inuitka. No, ja, tako da živeli smo tam, ja. Kadar sta pa mogla iti na kakšno bolj daljše, sta pa odzunaj tudi v šotoru? Ne, oni imajo kar, ponovat se itak vračaš domov, če greš pa, ne vem, recimo na lov za nekaj časa, imajo pa tudi take bivake vmes narejene. Aha. Malo taka, kakor je ena zbita bajtica, no. Super. Mislim, je kar, če bi v šotoru mogel, je kar grozen, čeprav smo navajeni, no. Evo, tole naša pisarna bila tako razgledana. Med ledenem goram. A tehnologija je vse delovala pa to? Ne, smo imeli ful velike probleme, no. Recimo letos sta dva fotoaparata crkali na lanske, ta glavna kamera se ni hotla prižigati, mikrofoni zajebavajo. Je, skos se boriš to tehniko, no. Ja, čeprav je... Recimo helikopterček nam je dol padel ta prvi dan letos, ki je bilo toliko mrzlo, da so kar cini popokali noter. Pa je en od ekipe, je Američan, ne, uh-huh. Je malo kasnej prišel, nam je poj dela prinesel gor, smo popravili. tako da. V bistvu so pa dva snemavca, no, pri temu projektu, ker pri dokumentarcu je ful boljša sta dve kamere, no. Uh-huh. Ja. Ok. Sicer posnetka za tole zadevo še nimam. Kdaj bo dokončan? A je že dokončan? Ja, rok imamo, ne, zelo gre glih v montažo. Uh-huh. In imamo drug let pomlad, računamo, da bo končan film. Premiera bo nekje? Ja, sigurno bo. Kino ne... Šiški najbolj šlo. Ja, ali pa na kakšni ledeni gori projecirano. Ok. Deva nekaj povedati o Soči. No, Soča je pa tudi en spet turističen film. Ker mi smo jih poj kar začeli dobivati. Uh-huh. To je bilo pa takoj za Bledom. Je malenkost daljši. Je pa tudi, evo, Siddharta je napisala glasbo za Sočo. O, to pa nisem vedel. Ja, okay. Takrat smo dobili take veze s to Sfingo, da je za Sočo. Je sicer malo posebna glasba, meni sicer sprva ful ni bila všeč, ampak poj nekak sem se jo kar navadil. Ne. Okay. Ampak smo rekli, dober, če že oni naredijo. Pa že mora biti dobro. Mora biti dobro. Dajmo si pogledati tale video.
Opa, pa smo že nazaj. Živijo, živijo. V bistvu si ogromno naredil za slovensko turistično promocijo, ali kva? Ja, če že gledaš ta prve dva turistična Bled pa Soča, sta ena lepših biserov v Sloveniji. A si potegnil kakšne nagrade za take videe? Ja, ja, sploh za Bled smo takrat ful dobili. Sem bil Portugalska, smo dobili nagrade, Azerbajdžan, Zagreb smo dobili neki. Uh-huh. Ja, sem kar hodil en let in zelo po festivalu. Samo po nagrade. Ja, ja. Kaj pa za Sfingo pa to? Za Sfingo pa tudi, bil sem, ne vem, kva sem bil, že v Rusiji smo bili, pa v Kanad smo bili. Mislim, da sem jaz bil zran, drugače smo pa, ja, po celom svetu. Uh-huh. 15 nagrad, mislim, da. Aha, se pol to pošilja v bistvu po celom svetu? Ja, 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 po festivalih filmskih, ja. Gre to, ja. Pol v bistvu bolj v tujini vejo za tvoje projekte, kot ja, pa nas. Ja, v Sloveniji imaš dva festivala, mogoče tak, ali pa ja. Za turistično sen imaš nobenega, da prijavo turističnem filmom na festival. Pa se jih tudi ne naredimo dost, da. Ja, ja. Kot že poznamo, marsikdo je odšel v tujino snemati, se to bo tudi pri tebi zgodil. Ja, zihar bom po moje zdaj, kakor kaže, skos več nekaj v tujini delal, ampak po moje se bom vračal nazaj v Slovenijo. Ja? Imaš kakšno željo še za kakšen projekt? Da me stalno ne bo odnesel. Ja, evo, glih zelo, čez dva tedna gremo v Mongolijo za en dokumentarc, na research, na raziskavo, pa bomo videli. Tako da ja, skos je nekaj v igri. Nimaš tako kaj izrecne želje, da bi si nekaj želel posneti? Ja, vse, recimo, Mongolija, to je naša produkcija, pač to gremo čisto na lastno pes, zdaj tja, raziskati, ja. pa zgodbo, narediti tizer, pa prijavljati za sredstva. Tako to gre. Odlično. Imamo še en video posnetek pripravljen, ki je v bistvu kaj, nekakšen best of vaših časovnih posnetkov, ali ja, se temu tako reče? Ja, časovnih pa iz zraka posnetkov. Predstavljajo okay. Slovenijo. The best. Rožle, hvala, da si nam na kratko predstavil tvojo ustvarjalno ja, pot. Hvala, hvala. Ne, si še mlad, si jih bo še ful naredil. Ja, upajmo. pa da ne boš pretiraval v Mongoliji. Za koliko časa greš? En mesec. Zale? En mesec, ja. Samo raziskal. Pa spoči se, ne toliko delati. Ja, to tako je. pa pozdravi vse vizualiste, celotna ekipa je cool. Bom, hvala. Jih poznam, tako da kar tako naprej, ker imamo dobre filmske ustvarjalce in morajo nadaljevati svojo pot. Zdaj, dajmo si pogledati tale timelapse showreel.